Najprej Domen Prevc, ki je imel točko in tri desetinke prednosti pred Gangnesom. Potrebuje skok tam okrog 131-132 metrov za prevzem vodstva. Domen Prevc, kako daleč ga bo odneslo, odlično! Zmaga je slovenska! Zmaga je slovenska na Okurajami. 134 metrov in pol, ocene 3x19, 2x18 in pol, 0,8 točk, celo odbitka. Toda Domen Prevc je bil 3 metre daljši od Gangnesa in mislim, da je v tem trenutku Domen Prevc na prvem mestu in zmaga bo slovenska. Ha! Odličen dosežek Domena Prevca, ponovno drugič v karieri na stopničkah. Čakamo pa na trojno zmago, odkrito jo lahko pričakujemo. Tu je Peter Prevc, pred njim bo skakal še Robert Kranjec. Robi je imel 40 točke prednosti pred Domnom Prevcem. 131 metrov in pol v prvi seriji. Robi Kranjec, daleč leti Robert Kranjec. Ne bo dovolj za prevzem vodstva, toda upam, da bo dovolj za stopničke. Ocene med 19,5 in 18, 131 metrov in pol Robert Kranjec, ki ni bil na stopničkah že 3 leta. Nazadnje prav na Okurajami ob trojni slovenski zmagi. 2,8 točke dodatka bo dobil Robert Kranjec, ali je sedaj na drugem mestu. Tako je, dvojno slovensko vodstvo. Dvojno slovensko vodstvo in vse diši po trojni zmagi. Domen Prevc vodi, Kranjec zaostaja samo 9 desetink točke in sedaj oba čakata na Petra Prevca. Prevc je imel pred mlajšim bratom 6 točk prednosti. 3 metre in pol. Tu je Peter Prevc, 131 metrov in pol v prvi seriji. Ali bomo doživeli novo trojno zmago na Okurajami? Mislim, da je odlično prišel Peter Prevc. Zaleta in to je nova zmaga Petra Prevca. Nova zmaga Petra Prevca in trojna zmaga Slovenije na Okurajami. Kakšen dan za slovensko skakanje. Lanišek je na 7. mestu, toda imamo trojno zmago. 2 dvajsetici je dobil 3x19,5. Vsaka čast Petru Prevcu. Razlika bo na koncu do brata ogromna, toda sedaj to niti ni pomembno. Za 16 točk in 2 desetinki. Prvi Peter Prevc, drugi Domen Prevc, tretji Robert Kranjec, 7. Anže Lanišek, 28. Palovčič, 29. Hvala. Zaslužena zmaga Petra Prevca, 14. že v svetovnem pokalu. In takole lahko uživamo ob tem doskoku, ob drugi trojni zmagi v zgodovini smučarskega skakanja. Nekako je bilo po včerajšnjih treningih in kvalifikacijah pričakovati nekaj takšnega. Tu pa trojka brata Prevc in Robi Kranjec, ki se je vrnil med najboljše. Res izjemen dosežek naših na Japonskem in prepričan sem, da bo jutri ob 2 ponoči 3/4 Slovenije po koncu ob televizijskih zaslonih, ob drugem programu naše televizije, ko bomo gledali drugo tekmo na Okurajami. Poglejte, kako je lepo tole. Brata Prevc drugič v tej sezoni na prvem in drugem mestu, Robert Kranjec tretji, Anže Lanišek na 7. mestu. Kaj še sploh dodati temu fantastičnemu uspehu slovenskega skakanja?